sem Lili Pajntar, delujem pod blagovno znamko Lila Studio in sem članica sodobnega centra Kreativnice. V Kreativnicah se združujemo in sodelujemo škofjeloške tekstilne ustvarjalke. Vsem nam je pa skupna uporaba naravnih materialov in pa sodobna interpretacija bogate tekstilne dediščine na Škofjeloškem in širše. Staro mestno jedro Škofje Loke je za nas v bistvu istočnica, zato ker nadgrajujemo bogato dediščino, smo v neposrednji bližini bivše tovarne klobukov še šir. Zraven je zelo blizu rokodelski center Duo Škofja Loka, atelje Mjus in ostali prostori, ki dopolnjujejo in nadgrajujejo tudi našo ponudbo. Kreativnice se nahajamo na spodnjem trgu 40, nasproti Kašče in obrtne zbornice škofjeloške. Sicer nas pa najdete tudi na socialnih omrežjih, smo prisotne na Facebooku in pa na novi spletni strani rokodelskega centra Duo.